pozdravljeni, dragi gledalci in gledalke, ki nas spremljate od vse posod razen iz šolene. V letošnji prav posebni novoletni oddaji nadaljavo SMGŠ TV. Z vami bova Peter Škrbej in Luka Petrovčič. Letos mineva že 30 let, odkar zaznamujemo dan samostojnosti in enotnosti v Sloveniji, kot spomin na 26. decembra leta 1990, ko so razglasili uradni izid plebiscita. Plebiscitno vprašanje se je glasilo, ali naj Republika Slovenija postane samostojna in neodvisna država. Tako je tudi zaradi dneva neodvisnosti in samostojnosti, ki ga obeležujemo 26. decembra, kot vsako leto nastala današnja oddaja. Dijake in profesore je čas korone prisilil v izvedbo pouka nadaljavo. V spomladanskem času smo se vsi nekako privajali in spoznavali z izvedbo in potekom šolskega dela, ki je bil za vse novost. Jeseni pa smo že postali spletni, digitalni in elektronski mojstri. Kako smo se in se še vedno lotevamo pouka nadaljavo, pa v prispevku. Ni več tako, kot je bilo. Ljubezen se v modernem času išče na spletu. O spletnem zmanjkarjenju nam pojasnjevala naša dijakinja Špela Bohorič-Lah. Zatem pa bomo izvedeli, kako se varno sprehajamo na spletnih portalih. Zaradi uvedbe karantene so bile šole prisiljene uvesti velike spremembe pri obliki šolanja, se je mora vse potekati nadaljavo. V zahvalo internetu je to seveda veliko lažje, kot bi bilo kadarkoli prej, še vedno pa je ta sprememba za marsikoga predstavljala izziv. Nekateri veseli, nekateri naveličani. Predvidevamo, da imajo dijaki različna mnenja o tovrstnem načinu dela. Ali jim šolanje v doma ustreza bolj, kot če bi bili v šoli? Ja, bolj mi ustreza, ker lažje naredim stvari. Mi ja, zelo je bolj. Pač, jaz mislim, da imamo vsi več časa, da se učimo. Ne vem, če lih bolj, ampak vem, da tle delam ful manj in mi je zato boljš. Meni osebno bolj ustreza zaradi tega, ker nisem iz Ljubljane, ne rabim toliko zgodaj vstati, ne? Ker prej, ko smo hodili v šolo, sem rabil zelo zgodaj vstajati in pač se velikrat nisem dosti naspel, ne? Da in ne. Moram reči, da zdaj, ko smo doma, se šolamo doma, je zelo lažje delati, bi rekel. Nasploh je lažje, no, ne rabimo se pelati v šolo, spravi je vse zelo lažje. Opazili smo, da je večini dijakov trenutni način dela bolj všeč, saj je čas bolje izkoriščen, ni se jim treba voziti, posledično se tudi bolje naspijo. Ampak seveda, ker nič ni črno-belo, tudi v tem primeru ni vse perfektno. Čeprav večina ni imela večjih problemov, so nekateri dijaki imeli oziroma še imajo težave z delovnimi pogoji. Pa naj bo to zaradi neprimerne opreme, kot je to na primer prepočasen računalnik, ali pa zaradi tega, ker nimajo svoje sobe in posledično nimajo kje izvajati pouka. Kaj gre dijakom te dni najbolj na živce? Kakšna navodila niso lih najbolj jasna, pa tudi profesori se mi zdi, da so ničkar manj dostopni, kot so bili prej, ne, ko smo hodili v šolo. Se ne morem videti z mojimi sošolci, pa malo težko se razporazumevati z učitelji. Smo že sred novembra, pa še niti enega testa nismo pisali. Na trenutke se mi zdi, da dobimo kar velik zadolžitev, ki jih moramo opraviti, kar več, kot jih dobimo ponovadi v šoli. Kaj pa jim je najbolj všeč? Najbolj všeč mi je to, da imamo vse stvari na enem mestu. Večina stvari delamo prek računalnika in si lahko s tem tudi sošolci lažje kakšne naloge pošiljamo. Pa najbolj mi je všeč od doma, ker pač sem skozi doma, ne. Sedaj je čas, ko imamo priložnost dokazati, da lahko zdržimo skozi težke čase in da pokažemo našo prilagodljivost. Trenutno še ne vemo, kako se bo situacija razrešila in kakšne točno bodo posledice. Zato ostanimo strpni in brezskrbni. Hvala. Ste samski, stari okoli 40 let, po vsej verjetnosti ste med tistimi, ki si življenjskega sopotnika oziroma sopotnico iščete po spletnih kanalih. Zaradi pomankanja časa, morda negotovosti in strahu pred prezgodnim srečanjem v živo, mogoče le nobe. Kakorkoli že, zmenkarije na medmrežju, pa čeprav niso ravno internet na novost, so se zadnja leta razrasle v globalni fenomen. Zakaj prepustiti ljubezen, tako pomemben dejavnik v življenju posameznika, umetni tvorbi dvomljivega slovesa, kot je splet? Ljudje se za zmenkarije prek spletnih aplikacij odločajo iz različnih vzrokov. Zakaj pa se mladi odločajo za tak način zmenkarjenja? Ker je taka oblika zmenkarjenja najlažja. Doma si lahko ne rabeš ljudi spoznavati v živo, pa tudi ni takih nerodnih situacij, kot bi lahko bile v živo. Po moje zato, ker je lažje, pa ne rabijo jeti ven v družbo zato, dejansko poznavati, ampak imajo več na izbiro pa na telefonu. Mogoče, ker jim je dolg čas. Mogoče, ker
noče pokazati, kdo so in se pol pretvarjajo, da so neki drugi in mogoče pol dobijo šele tisto pozornost, ki jo rabijo. Mislim, da se zato odločajo zaradi tega, ker pač niso dosti samozavestni, da bi nekomu rekli to v živo, oziroma pač si ne upajo tega koraka narediti v živo in pol pač jim je lažje to prek spleta, prek četa in ja. Danes živimo v začaranem krogu nenehne aktivnosti ter zahtevnega in hitrega življenjskega sloga. Koliko časa in volje nam po tako napornem dnevu resnično ostane za zmenke? Številni ljudje v Sloveniji, mladi in tudi starejši, uporabljajo različne aplikacije in spletne strani za iskanje bodočega partnerja. Nekateri tako iščejo zgolj neobvezujoč seks, drugi iščejo resnega partnerja. Aplikacije, kot so Tinder, Grindr, Badoo, so v zadnjih letih močno v porastu. Katere aplikacije pa so najbolj popularne med mladimi dan danes? Poznam Tinder, Grindr, to pa je to. Farmersonly.com, blackpeoplemeet.com, Tinder, Grindr, Kinder. Tinder, Grindr, moja najljubša je Kinder. Poznam sam Tinder aplikacijo. Najpopularnejša aplikacija Tinder, ki je bila ustanovljena leta 2012, na dan zabeleži več kot milijardo swipov, levo ali desno, ter nekaj več kot 20 milijonov ujevanj. Zakaj se ljudje odločajo za uporabo tovrstnih aplikacij? Kakšne so njihove pasti in slabosti? Ni nujno, da je ta oseba, ki ti vidiš na slikah, dejansko ta oseba, ki je za telefonom, lahko se ti pogovarjaš, misliš, da se pogovarjaš z 25-letnim fantom, pa v bistvu pol ugotoviš, da je 68-letni dedi, tako da to znajo biti pastino. Ne veš točno, kakaj je dejansko oseba. Zna se zgoditi, da se kdo pretvarja, da je druga oseba na spletu in te lahko zavede, ne vem, pride do hujših stvari. Definitivno so pasti tudi ljudje, ki se pretvarjajo, da so neki drugi, nimajo svojih slik, tako jim pač catfishajo, delajo kar neki tam gor, pa noče dejanskih zmenkov, ampak mogoče še skemajo za denar, karkoli tazga. Ja, verjetno to, da pač človeka ne vidiš v živo, pač pogovarjaš se z nekom, ki je v bistvu za to aplikacijo, pa ne veš, pač lahko se laže, da je oseba, ki je stara, ne vem, 18, je pa v bistvu star 60. Pa je uporaba aplikacij za zmenkarjanje res tako pogosta med mladimi in ali te res delujejo? Sem, ampak iz moje strani je bilo to sam za hec mal, da vidim, kako to vse deluje. Pa ja, veliko mojih prijateljc in prijateljev uporablja Tinder, ampak nič kaj tako, za bolj resen ga. Ne, razen enkrat sem pač za foro probil, fake profil. Sama ne uporabljam tega, pač te aplikacije, ker pač se ne vidim, da bi zmenkarila prek neke aplikacije z nekom, ki ga v bistvu sploh ne poznam, sem oseba, ki to rajš naredi v živo. Ljudje smo odnosna bitja, zato so odnosi za nas ključni, ker nas navdajajo z občutkom pripadnosti. Potreba po ljubezni, pozornosti, toplini, dotiku ter spolnosti so naše najbolj osnovne človeške potrebe, ki jih želimo zadovoljiti. Kljub temu pa se moramo imeti dovolj radi, da ne privolimo v odnos za vsako ceno. Danes se vse večkrat srečamo s spletnimi nevarnostmi, zato se moramo primerno zaščititi. Brskanje po internetu je zelo zabavno in poučno, pa vendar poleg vse teh aktivnosti, ki jih lahko počnemo neomejeno, se skrivajo tudi pasti in teh je čedalje več. Vprašali smo mlade, kaj menijo o tem. Zakaj uporabljaš internet? Internet uporabljam za spletna omrežja, igranje igric in za učenje. In še vse drugo. Za socialna omrežja, kot so naprimer YouTube, Instagram, za kakšno igranje igric, pa tudi veliko za šolo, kakšne, naprimer, kakšne strani. Ja. Iskanje informacije je postalo zelo enostavno. Če je karkoli, kar želimo izvedeti, enostavno v brskalniku tipkamo želeno besedo in dobimo informacijo glede tega, kar nas je zanimalo. Kljub temu, da internet predstavlja izjemno pridobitev, ki je vse nam olajšala življenje, pa se po drugi strani tukaj skriva tudi veliko pasti in lažnih informacij, zato moramo biti previdni. Zakaj je potrebno, da znamo prepoznati neresnice na internetu? Ker smo lahko zlorabljeni in moramo vedeti, kako se lahko temu izognemo najbolje.
Na internetu lahko kdorkoli objavi karkoli, nadzor nad vsebinami pa je pomanjkljiv ali ga sploh ni. Objave, ki so ljudem všeč, se širijo zelo hitro, tudi če niso resnične. Kako prepoznati laž na internetu? Takoj blokiramo osebo ali preprosto ignoriramo. Če naletiš na laž, lahko greš naprej in jo ignoriraš ali pa pomagaš in ustvariš boljši internet. Lahko komentiraš, da gre za neresnico ali napačno informacijo. Opozoriš lahko tudi pošiljatelja, da deli neresnice. In predvsem ne všečkaj in ne deli naprej. Ali ste se že srečali s spletnimi nevarnostmi? Sama se še nisem srečala s spletnimi nevarnostmi. Na srečo še ne. Težko je dati napotke, kako prepoznati lažne informacije. Če nismo domači na nekem področju, zelo težko presodimo, kaj je res in kaj ne. Dobro je, da do vsake informacije pristopimo z distance. Vse, kar objavimo na internetu, tam tudi ostane, zato moramo biti še posebej previdni. Ne verjamem vseh informacijah, ki jih najdeš na internetu. Vedno preberi besedilo ali poglej video od začetka do konca, če so navedeni viri in tako podobno. Preveri avtorja, kdo je avtor objave in ga preveri na internetu. Dobro poglejte fotografijo ali video, lahko so spremenjeni ali ponarejeni. Informacije zmeraj preveri. Zaupaj samo priznanim medijskim hišam, znanstvenim in raziskovalnim ustanovam ter priznanim spletnim stranem. Ko nam je vlada RS zaradi zdravstvenih razmer v državi prepovedala prehod občinskih meja, smo kar naenkrat čisto zares in uradno ugotovili, odkot točno sega meja med mojim in sosednjim krajem. Vsak izmed nas pa po tako dolgem zaprtju občinskih meja že komaj čaka, da se bo lahko spet svobodno peljal, na primer, z Primorske v Prekmurje. Prav o lepotah naše Slovenije bomo slišali v naslednjih minutah. Le kam nas vabijo? Logatec je mesto v občini Logatec in je bilo ustanovljeno leta 1972. Razprostira se na površini 39.499 kvadratnih kilometrov in leži na nadmorski višini 476 metrov. Gostota prebivalstva pa je približno 250 prebivalcev na kvadratni kilometr. Če kdaj obiščete Logatec, lahko v njem najdete veliko zanimivih lokacij. Pod Naklom se na primer nahaja krajši tunel, ki so ga uporabljali za vojaško oskrbo Soške fronte. Tunel so začeli obnavljati leta 2020 in naj bi bil končan do leta 2021. Pred njim stoji tudi model lokomotive, mašinke, ki so uporabljali za prevoz odvečnega materiala. Po krajši vožnji po Tržaški cesti pridemo do Gornjega Logatca, kjer se nahaja grajski park Vitez. V tem parku stoji tudi grad, ki je svojo sedanjo podobo dobil okoli leta 1760. V parku strežejo hrano in pijačo, lahko pa se tudi športno razgibate. Če se po Tržaški cesti peljemo mimo Gornjega Logatca proti Hrušici, pa pridemo do Lanišča. Tukaj ležijo ostanki rimskega obrambnega sistema, ki je bil sestavljen iz večjih zidov, barak in obrambnih stolpov. Utrdba na Lanišču je bila vključena v tretjo in tako zadnjo obrambno linijo. V njenem zaledju je stala le še baza na Hrušici. Izkopavanja so pokazala, da je stražna postaja aktivno delovala v drugi polovici 4. stoletja. Če pa ste bolj športen tip človeka, imamo v Logatcu tudi nekaj za vas. Tukaj se namreč nahajajo teniška igrišča, bazen s fitnessom in saunami, skakalnice za smučarske skoke, nogometno igrišče na Sekirici, ter več različnih kolesarskih poti. Torej, če vam je Logatec všeč, se upam, da vidimo, ko bo vseh ukrepov konec. Do takrat pa nasvidenje. Bloško jezero, imenovano tudi Vočje jezero, je umetno jezero na Bloški planoti. Jezero je nastalo ob zajezitvi izvira v 70-ih letih prejšnjega stoletja. Zadnjih 10 let pa postaja vse bolj priljubljena, pa tudi vedno bolj urejena izredniška točka. Nahaja se na nadmorski višini
748 metrov v bližini naselja Volčje na Notranjskem. Površina jezera je 0,8 hektara, največja globina pa je 3 metre. Bloško jezero je ena izmed najbolj priljubljenih izletniških točk za motoriste, kolesarje, sprehajalce, pohodnike in podobno. Obiščete ga lahko v kateremkoli letnem času. Poleti je najbolj priljubljeno kopanje v jezeru, po zimi, ko pa jezero zamrzne, je pa priljubljeno drsanje. Med poletnimi počitnicami je otrokom na voljo veliko raznih aktivnosti, ki jih organizirajo ob jezeru. Celo leto je obiskovalcem na voljo tudi športni ribolov. V jezeru lahko najdemo veliko vloženih krapov in tudi avtohtonih vrst, kot so potočni raki, pisanci, globočki in jezerske školjke. Ob obali je brunarica, kjer lahko poskusite veliko različnih dobrot. Poleg pa je še urejeno otroško igrišče, kjer se otroci lahko igrajo. Velika turistična atrakcija je tudi Glamping Lake Bloke, kjer si turisti lahko odpočijejo in spočijejo oči ob pogledu na lesene skulpture lastnika in domačina Janeza Hitija. Na spletnem omrežju lahko zapazimo veliko slik iz Bloškega jezera, kot so na primer slikanje na gugalnici, mostu, poleg medvedov in tako naprej. Druženja v oktobru, natančneje 15. oktobra, kot že zadnja 4 leta uspešnega sodelovanja, so dijaki Luka Jerebica, David Kos, Mak Šolinc in Vita Marija Orehek skrbeli za snemanje videoprispevkov in fotografiranje na 5. mednarodnem festivalu Kinotrip v Ljubljanskem kinodvoru pod mentorstvom profesorice Justine Gračner-Botonič in profesorja Mihe Goloba. Dijaki si sodelovanjem na dogodku pridobijo mnoge dodatne izkušnje, potrditve in reference, ki jim koristijo v obdobju, ko se znajdejo na trgu dela. Tudi letos dijaki v okviru domačih nalog pri urah pouka ISZ-ja ustvarjajo fotografije za fotonatečaje pod mentorstvom učitelja Mihe Goloba. Na natečaju za mlade fotografe Pogled 2020 je dijakinja Nika Jelen iz oddelka 2. E v starostni sekciji 16 do 29 let osvojila prvo nagrado na temo igra. Dve dijakinji Tara Barčun iz 2. C in Lejla Huskič pa sta za svojo fotografijo prejeli diplomo. Njim in vsem ostalim iskreno čestitamo za dosežene uspehe. Naša šola v letošnjem šolskem letu nadaljuje tradicijo mednarodnega sodelovanja. Kljub omejitvam smo začeli 3-letni projekt strateškega partnerstva Story Valley, kjer bomo s partnerskimi organizacijami iz tujine soustvarjali učne vsebine in didaktične pripomočke z namenom ohranjanja ustnega izročila in kulturne dediščine. Preden so se dokončno zaprle meje, pa so dijaki Teja Bobnar, Maša Kraljič, Jaka Marinšek in Klemen Vogrič zaključili 3-tedensko praktično usposabljanje na Finskem in za natečaj pripravili zabaven video posnetek njihove finske avanture. It's just building up the system now and on the electricity. It's all in the, you know, the talking head. No, pa smo tudi letošnjo oddajo v izrednih razmerah pripeljali do konca. Tokrat je bil vsekakor izziv delati oddajo, a nam je kljub vsem delovnim posebnostim uspelo. Z voljo in zagnano ekipo smo premagali vse težave, ki so se nam med delom pojavljale. Res je, bravo mi in vsi vi, ki ste se trudili in pripravili letošnje audiovizualne izdelke. Lepo in radi se imejte in
Upam, da se vidimo kmalu in naj bo leto 2021 vse. Česar ni bilo v letu 2020. Srečno! Ko nam je vlada RS zaradi razmer v... Ko nam je vlada... Daj, Luka, kakor čutim, kako se mi smeješ. Ok. Ko nam je vlada RS zaradi zdravstvenih razmer v državi prepovedala prehod občinskih... O bo, na natečaju za mlade fotografe Pogled 2020 je dijakinja Nika Jelen iz oddelka drugega E v starosti. Dobar, da sem nekaj. Z voljo in zagnano ekipo smo premagali vse težave, s katerimi so smo... Okay. No. Ni več tako, kot je bilo. Ljubezen se v modernem času išče na spletu. O spletnem zmenkarjenju nam bo pojasnjevala naša dijakinja. Ne, sej, sej, okej. Okay. A veš, ono... Brr, brr, a! Okej, okej. Zdaj, on sam tako ga, kaj? No, daj še enkrat. Zdaj, on sozno čika, sem se smel. Oh. Oh, Jonka, Peti, vidiš, kaj ti meni daš.